Občini je grozilo, da bo velik del omenjene ceste zgrmel v dolino in tako onemogočil glavno prometnico iz desnega na levi breg v Žužemberku. Preko 300 kubikov materijala takrat šlo v dolino. Posledice so še zdaj vidne na tem kozovcu in pa seveda o delih tega kozovca. Takrat nismo vedeli, kako pristopiti. Prijavili smo zadevo na Ministrstvo za okolje kot naravno nesrečo in moram reči, že po 3 mesecih smo dobili pozitivni odgovor. Sedaj druga in zaključna faza rekonstrukcije ceste pri koncu. Ob tem so uredili tudi pločnike, javno razsvetljavo in širše vozišče. Naložba je vsaj za 3 generacije, verjamem, da bo tudi za dlje. Če je bila prva za 2 generacije, ki je bila prav gotovo slabše grajena, slabše tudi statično pripravljena, verjamem, da bo tudi ta za več časa. Leta 2014 so se pojavile težave po vsej Sloveniji, tako da je vlada namenila 10 milijonov evrov za sanacijo poškodb. Tako da je v letošnjem letu zaključeno veliko teh investicij, nekaj jih še bo. Nekaj občin je tudi prosilo za podaljšanje roka, ker se pri sami izvedbi pokazalo, da je treba postoriti več, kot je bilo planirano in na eno od teh investicij priti na otvoritev je tudi zame pomeni, da se z sredstvi, ki smo jih zagotovili, krajanom zagotavlja boljše življenje. Skupna vrednost projekta je bila 410 tisoč evrov, od tega je približno 320 tisoč prispeva država, ostala pa občina.